Se to le vuole il rock scalè. Hvala za tole, to je lepo, lep poklic, manjka ti ljudje ploskajo, še preden karkoli narediš. Dobrodošli na zadnji ponovitvi predstave Svetovne fore, potopisne stand-up predstave, ki jo zdaj po 3 letih pa pol nekako končujem, gre proti koncu. Za začetek moram biti čisto iskren z vami in sicer že kar lep čas nisem nastopil s to predstavo, tako da verjetno bo zgledala tako, kot večina mojih potovanj. Sej dogajal se bo, sam ne morete pa pričakovati, da bo šlo vse po planu. No, to je pa treba, da se zmenimo, da povemo pravila. Govoril bom načeloma o vseh svojih potovanjih, o anekdotah, ki so se tam zgodile in če govorim o potovanjih, se mi zdi, da je fino začeti na začetku. Vse se je začel leta 98 s prvomajskimi pohodi. In zdaj, kar rečem beseda pohod, pohod se sliši taka, lahkotna beseda, ne, pohod, pohod, ne pri nas. Pri nas se je tako zgodil, da smo šli vedno za 1. maja za en teden v neke odmaknjene slovenske kraje. In leta 98 je foter celo familijo pelil za en teden kam na Pohorje. Koliko moraš imeti kot otrok preveč energije, da te pele celo družino ono za en teden v Štajersko hosto? Otrokom pri tej starosti bi mogel brati zgodbe v Jankotu in Metki, mi dva sestra svojo doživela. To je... Že takrat smo potovali mogoče malo drugačko večina družin, šli smo z ruzaki, s palkami, že mi dva sestra, 2 let pa pol sva bila stara, sva dobila vsak svoj ruzačak, ona je imela taga roza, z ga noter je bila prva pomoč, jaz sem imel zelenega sladkarije, tako da mi dva sva imela ta pomembne stvari. No, ta. In nismo imeli nobenih šotorov, spali smo več ali manj po zapuščenih hišah, po senikih in ponavad se je zmeri vse fajn išlo. Sam dejte si predstavljati tam nek lutamo na Pohorju, izgubljamo se tam pri Lovrenških jezerih, da nas tam sreča ena socialna delovka. Tam nas sreča, potr vas suvereno, ja, za en teden, ja, do konca Pohorja, do konca, 2,5. Ne vemo še, kje bomo spali, dobro vprašanje, če poznate koga mogoče. Ja, pol sedmih ura, ampak zdajle bomo najdel pomoč. Vsaka normalna socialna delovka bi nas dala urejo. In veste, kaj je še bolj žalosten? Naša mami je socialna delovka. To je... Vse se je začelo s čudno družino. Brez tega, marsikaj tega potovanja ne bi bilo. In naslednje let smo šli peš iz Kranja na Primorsko, potem smo šli čez Goričko, šli smo Bela krajina, Kočevski rok, Kiški Vinkar, Baška grapa, pač same take destinacije, če se zgubiš, ne najdeš nazaj to. No. In praktično pri 13 letih sem imel prehojen teritorij poprečnega slovenskega medveda, ampak s to razliko, da sem nas tudi v Kočevskem rogu kar lepo sprejel, no moram priznati. Nekako sem se navezal na ta potovanja in v puberteti nekje so se končala. Zato sem se pri 16 letih odločil, da grem pa jaz prvič na neko samostojno pot in sicer šel sem za 2 tedna hodati po slovenski planinski transverzali. Se pravi, nisem šel čez celje, šel sem čez vse 3 naše alpske verige, se pravi najprej čez Kamniško, Savinjske, potem čez Karavanke in na koncu čez Julijce. In je taka, tako 2 tedna, 16 dvotisočakov, kar zanimiva izbira za prvo destinacijo, ne? Ampak to je še ena ta sreča, čez ta četrto družini, ne. Prvega merka je, drugi še malo ta četrt, ma, pejt. Kam za 2 tedna v hribe, ja, pejt. Ne vem, koliko kaj hodite v hribe, ampak ni zanimivo, da kadarkoli greš v slovenske hribe za večka za en dan, zakaj ne moreš mim Čeha? Zmeri srečaš Čeha, je res. Kje se Čehi naberajo, zakaj nikoli Slovaka ne srečaš v hribe? A ste kdaj razmišljali? Edin slovanski narod, ki ga še lahko poleg Čehov srečaš, so Poljaki. Ne? Poljaki in to sta 2 slovanska naroda, ki si ne bi mogla biti bolj različna. Najprej Čehi, ne ga vidiš, on šeta na kredarco v šlapkih, lepo gremo, moda poletje, jesen 2011, on pride gor. Pa vidiš Poljaka, tip mačelado, cepin, štrik, ruzak, 90-literski, vidiš počmarno goro, ne? On gre gor. Pol jaz sem eno analizo naredil, že v jezikih se malo sliš, da so taki, a ni? Češki jezik zveni tako kot šlapki, a ni? Tako, o, tadi v horah, tako krasno. Če ste kdaj poslušali Poljaka, on zveni, kot da že 2 tedna ni gojzarjev sezu, a ni Poljaka? Napravdje ljubje tu v gorah, vse obšen čovježen kurva. Je drgač, ne, je drgač. In človek se v hribih veliko nauči. Naučil sem se kuhati po češko, naučil sem se kovant po polsko, naučil sem se lulati stran od vetra, te ta pomembne stvari.
Naučil sem se pa veliko, ne samo o ljudeh, tudi o živalih. Zdaj sem relativno brok, ker sem bil 16, ker sem hodil to pot, sem bil še bolj brez denarja, zato sem več ali manj spal po bivakih. Pol čez karavanke ni bivakov, sem si šotor sabo vzel. Šotor po karavankah sem nekak zadnjič postavil v moj strani, pa sem rekel, je prišla ena kolegica, ki ga je pol pač sva ga dala hnej v avto. In zadnjič ga postavim, tako je bila ena... En travnik ob gozdu, ob moj strani, jaz grem v šotor, se že vležem, ok, grem spat in kar naenkrat, li grem v ta ležeč položaj, slišam, jaz pogledam, kva se dogaja, žup, odgrnem šotor, imel sem pa ta fancy šotor z dvema zadrgama, odprem, pogledam, srna se je zabila v moj šotor in ne sem, da se je zabila, ujela se v tiste štrikce. Ujela se in jaz jo gledam tam brca, kako s tistim mojemu šotorem in še nikoli v življenju nisem naredil pasti za divjačino, ampak ni toliko zafrkne, no, ni, kar pridejo in... In takrat jaz gledam to srno in takrat po glavi mi gresta dve misli, ki dost predvsej povesta o men. Najprej ta empatična misel, ki bi jo verjetno začutila večina izmed vas in sicer, o, Rok, pomagaj srnici, ne, če ne bi bilo tebe pa tega šotora, bi zdaj srnica svobodno skakljala po livadicah. Pa pa en košček možganov tukaj zadi, pa sam razmišlja, je benti, še imam dost čebule za divjačinski golaš. A bo šlo to skozi? A bo šlo? In... To je bila moja realna misel. Jaz sem hotel 7-centimetrskim nožem zaštihati 30-kilsko srno. Jaz sem razmišljal o tem, pa sploh ne vem, a bi pol 25 kil mesa nosil čez cele julice, zato ki je ričet na kredarc mal drg. Jaz tist tuhta gledam tisto srno in v tem, zdaj ona, kjera polovica možganov bo prevladala, se srna nekak izmota ven, z laufa odnese pol šotora zraven. In sem rekel, ja, no, evo, fajn, sem ga zadnjič danes postavil dober. In pol nekak sem zaključil to počel v julice in po dveh tednih zaključil v Bohinju. In sem videl, da je fajn, da sem pogrešal to potovanje, ta način in zato smo se že naslednje leto odločili za novo potovanje, dvotedensko, to potovanje pa verjetno eno tistih, ki jih imam najbolj močno v spominu, zaradi tega, ker sem ga doživel s sestro dvojčico in z najboljšim prijateljem, ki ga pa ni več med nami. In takrat sem razmišljal, da res to potovanje, čas preživeti skup na potovanjih je verjetno najboljša naložba z ljudmi, ki so ti blizu. In te spomini na koncu res najbolj ostanejo. Šli smo pa peš iz Goričkega v Piran. 400 kilometrov, 2 tedna in to je bila spet ena tistih poti, ki res je bila lepa, no, res je bila lepa in na veste, kaj ljudje govori, o, koliko je Slovenija majhna. Slovenija je pa tako majhna, ni toliko majhna. Ne boste verjeli, ni toliko majhna. Še Vlado Kreslin tako romantično poje, če zgorira von, se že mi pogled zgorič, kaj ga v Piran. Modela, veš, ne me basa, ti rabaš očala za brat, ne mi ti govori, da vidi z Goričkega v Piran. Jaz sem prehodil to pot, iz Kopra se ne vidi v Piran, stari, res. Probi, iz Kopra se ne vidi, ta Piran je nekak tako skrit zad nevice, ne vidi. Slovenija ni majhna in eni ljudje grejo celo dol, rečejo, koliko je svet majhen, ko se srečeš, a, svet je pa toliko majhen. A ste ugotovili, da to zmeri govorijo ljudje, ki še niso šli v življenju del od Poreča? A je res? A ste kje videli svetovnega popotnika, kako luta nek po enih sibirskih gozdovih, pa reče, o, mater je svet majhen. Svet je pa tako majhen, ni majhen. In ena stvar, ki mi je res všeč bila pri tej poti iz Goričkega v Piran, so slovenska narečja, ker res, a ne, ti vsako vas drugo, ko prideš mečkem drgač, govorijo, in če greš z Goričkega v Piran, slišiš vse. Sploh mi, a ne, smo spet tako šli, da nismo vzeli šotora, spali smo pri domačinih in res se veliko pogovarjaš. Jaz se tudi načeloma, kamorkoli grem, držim pravila, karto čitaj, seljaka pitaj. Razen v Prekmurju, tam je bolj karto čitaj, tam imajte dobre karte sabo, no, tam so vse ključaje. In ti prideš kaj na začetku, nič ne razumeš, pa prijaš, ejte, samo ravno v šumo, ti greš ravno, a, ste, gremo v zidanca, ne, slišeš, pa je čez par dni, pa še preden se zaveš, alora, ste prišli v Koper, lepo. Tako, zdaj smo pa s predstavo nekje v letu 2015. Hodil sem na FDV, poznate? Ja, poznajo, onih se smejo. Thanks. Ja, težko je hoditi na FDV, pa da si komik. Vsi tvoji kolegi komiki so zmeri, o, FDV, tam je pa najtežji predmet umara. Ali pa FDV, tam lahko pade sam po štengah. Sem rekel, fuck you, glejte me, in sem ruknil iz principa.
nikoli pa ne smeš se pustiti, da te zafrkavajo. Ne? In pol sem to jaz nek maja ugotovil in sem imel ful časa pol. In na srečo se družim s prijatelji, ki imajo tudi v prvem letniku ful časa maja. In so bila tako, ej, ti imaš čas, greva nekam, pejva. Je rekel, nisem bil še nikoli v Pragi. Sem rekel, super, a greva z biciklom. Je rekel, pejva. A greva jutr. Ejva jutr, ja, dobro. Nisva preverila vremenske napovedi, biciklov, najne telesne kondicije, nič nisva preverila, sva šla jutr. Jutr je bilo kar težko pol. Poč guma tam v Lubel, gonva gor, drž se vlije. Ampak nekak je šlo, pr gonva, uno se res, pr matrava prideva do avstrijsko-češke meje. Pol vidva, da je tam pir 80 centov, pa se pa Gorencu ne mudi več nikamer. In pa sta rabila še enkrat več časa, da sva prišla iz češke meje do Prage, kakor pa do Tjano. Ampak nekaj, sva prišla, fajn je bilo v Pragi, uno že 3 dni sva bila, malo sva žurala. In takrat sem jaz opazil, da se nekaj čudenega začne delati tle z mojimi genitalijami. No, daj mi sam malo drž, please, daj mi to tle drž, v glavnem. Postal so nenormalno velika. Ok, hvala. Lažji za pet. V glavnem, velika. In nič, jaz kličem zdravnika in me dajo v bolnico. In češka bolnica ni dober plec niti za Čeha, to bom rekel. Pa noben ne zna angliško. Jaz nisem vedel, kaj je narobe z mano. Edina stvar, ki sem jo zastopil, da pač še ni videla večjih jajc. To sem vedel in prej sem govoril ta češki jezik, kako je tako lep, lahkoten. No, tadi, tudi ko prijaš, o, zdravnički, tja, bomo neki. Pokaj naenkrat slišeš, you sleep. Operiral sem me, nisem vedel niti kaj je narobe z mano. Zbudil sem se, tle sem imel prerezan. Potem sem ugotovil, da sem imel pruh. In pruh, ne vem, če veste, to je, ko ti ta membrana tukaj poč in poti debelo črevo zleze. Ni važen, pruh sem dobil, glavno. Ni bilo fajn, ampak bil sem, pol sem šel to v bolnico operiral, tam sem bil. Ležal še kakšen teden. Bil je dober razgled, center mesta, za Stone Hostel. Ni bilo zdaj tako zanimiva. Gorenjska duša je bila potolažena, no. Dominik, ta parjato je tudi ostal z mano, mi je švercal v bolnico, v žitno hrano in nekak je počakal tudi, da sva šla poj skupaj oba domov. In en tak pregovor govori, da v nesreči spoznaš prijatelja in res, takrat mi je res to ob strani. In sem tudi načeloma sem začel razmišljati, kamarkoli po svetu greš, večina ljudi je v redu. Verjetno največ kretenov je bilo pa na potovanju, ko sem šel v London. To je bilo še vedno istega leta 2015 in to potovanje je bilo malo drugačno od vseh ostalih, zaradi tega, ki sem rekel, jaz bom šel zdaj tja zaslužiti. In ni se čisto na koncu tako išlo, no, prišel sem, ker job sem sicer zelo hiter dobil. Bila je ena agencija, ki je delala, se pravi, v strežbi, posojala ljudi za razne hotele, fancy, za poroke in tako naprej. In so imeli ful nizke standarde in so me vzeli s telimi prsti, so rekli, veš kaj, dober je. Sem rekel, prav, če je ven dober, je men dober. In res so bili fancy hoteli, že tako ene tret, četrt dan jaz vidim, jaz strežem na večerju od Davida Beckama in od Viktorije. In jaz sem tako, jaz bom strezil od Davidu Beckamu, kje si ti? In že greja tako, ula, ja, jaz bom šel zdaj kaj. In pa sem rekla, ja, ne tista, no, ne, ti boš tam zraven zadi kozar se pucal. In bi tako, ja, fajn. Bil sem na 20 kvadratnih metrov, uno, zračne razdalje z Davidom, ampak v drugi sobi pa 8 ur sem delal, ja, tako no, povprečna izkušnja, bomo rekli. Pucal sem pa ene take fancy kozarce za šampanc, ki so bili preveč krhki, da bi jih dal v pomivalni stroj in so jih dal meni. In sem jih razbil najprej 16, ne? In pa razbijem 17 in me vidi šef in šefu se znori. Šef znori, reče, jaz ti normalen, razbil si mi ta kozarc stane 40 funtov, še enega razbijaš pa plačaš. Jaz sem tako, sorry, ja enega sem razbil, pa vržen solato čez une črepinje v košu, polne črepinje. Jaz sem razmišljal, jaz sem v enemu večeru, tis večer sem zaslužil 70 funtov, pa razbil za 680 funtov kozarcev. Če bi na koncu to Beckham uračunal, bi Beckham kar pogledal, čaki malo, odkje je ta strošek, to si mi ne moramo prvošati. Je bilo fino, no, vse nekak delal si, ampak stanovanje v Londonu je pa druga zgodba, to je pa težko dobiti. Ne vem, če ste kaj hodili po Londonu, ampak tako eno sobica v bistvu, da imaš ti najem približen jurja pa pol stane na mesec, da imaš ti eno sobo pa kopalnico. Ampak jaz sem dobil za 350 funtov, pazi to. In
Je bilo videti, zakaj. No. Je bilo, moram biti iskren, prišel sem, ker ena taka geto sosedska, prideš najprej na travniku spredi za dobrodošlico, je bil tako kup smeti. Kako veš, da je bajta res v slabem stanju, da so vhodna vrata zaklenjena žabco, to veš. Ni najboljši znak, no. Ni najboljši. Pa sem prišel noter po grafitirane stene, v kuhnji eden model, pač random drogo kuhal. Pa sem šel gor v sobo, ni bilo poštlje, ampak tako dve leseni kocki, pa en plesnil jogi gor. In se je zgledal, sem ja, cena je pa v redu, dober, cena bo. Nisem imel zared denarja, to je bila opcija, ali pa pod most, čeprav tako varnostno je bilo, tam bi človek rekel. In sem šel, se sem rekel, itak bom sam sem hodil spat, več ali manj bom delal cele dneve. In tam v tej bajti so živeli, najprej lastnica je bila Anja, ona je bila ena taka gospa srednjih let, poljakinja, alkoholičarka, kar tako močno, v redu ženska, kdo sem jaz, da bi obsojal. Pa je bil njen mož, partner, ne, je bil Simon, on je bil jamajški trener boksa, pa bil je kar orang narkoman, no, točmo lahko rečemo. Bil je pa trener boksa in imel je 120 kil nabit. Ja, ni bil ta narkoman za avtobusno postajo, ampak bil je prav, jaz nisem videl še toliko nabitega narkomana. No. Imel je največ kile na zaužito drogo, no, tako bomo rekel. Bil je strašen. Pa je bilo pa še par študentov, ki so bili tako revni, ki jaz, ki so pač tam živeli, ker niso imeli druge opcije. In smo bili jaz hodom delati. Čez dva tedna se zgodi, da meni iz sobe zgineta računalnik in telefon. In zdaj res mi je bilo bad sploh za telefon, ne? Računalnik je bil od sestre, ampak si rečeš, ne počute se več varno. In sem rekel, daj bom jaz že nekaj najdu, bom šel v en hostel, nekaj bo, grem jaz ven od tam in hočem Anji reči lastnici adio, da jaz zdaj grem, potrkam, noben se ne javl, pa ona je bila skos noter, pač ni bilo. Kaj še enkrat potrkam se vrata, počas začne odpirati, jaz pogledam in vidim Anjo, kako leži na tleh in zraven tako strešene tablete. Grem do nje z laufom, preverim utrip, še bije, dober, pokličem rešilce, pridejo iskat, ona gre, mi čakamo en dan, dva dni. Tretji dan pride peš nazaj, vsa poklapana. Jaz nisem vedel, kva ne zdaj z unimi kufri naredim, ne. Tam jo čakamo, pride do mene, reče, ja, veš, hotela sem umor narest. Jaz sem hotel reči ta dio, kvačmo zdaj, ne. In pa me je gledala in reče, ja, veš, Rok, da je, lahko prosim še ostaneš, ti si edini v tej hiši, komor jaz vsaj kakor toliko zaupam, daj, prosim, ostan. In sem rekel, prav, bom ostal, sem se začela malo več pogovarjati in pa sem jo vprašal, zakaj je hotela samomor narediti, je rekla, da jo ta partner pretepa, da jo zlorablja. In sem je rekel, ja, nič, poga pa na pota, ne, sej tvoja hiša. In ona za dve sekundi tako pogleda in reče, okej. Tako bila je zelo hiter sprejeta življenjska odločitev. Sem rekel, prav, pa okej, ni res ga je napodila, ampak on je bil en narkoman, ni imel kam zaiti in zato se je vsak večer vračal, zbijal po šipah, metal kamne v šipo, tolku. Jaz vsak večer kličem policijo, 9 dni zapored. Veste, kva je to 9 dni klicati zapored policijo? Na koncu je že kar tako, o, Steven, danes imaš pa nočno. Dobro. Malo se že poznaš. In 10. dan se je zgodila zadeva, da pride na obisk Barry, to je bil en prijatelj od Anje. Bil je pa tako lepo urejen, gej srednjih let. Prišel je zjutraj na zajtrk, jedli smo jajčka, zgledamo je pasal. Slaba šala, ampak res smo jedli jajčka, dobra so bila. Malo klepetamo, pol se Barry poslovi, jaz grem počas proti moji sobi. Barry gre za njo na dvorišče in kar naenkrat zaslišem vpitje iz dvorišča. Pritečem ven, kaj se dogaja in vidim Barryja, kako leži v mlaki krvi in Simona, ki teče stran. Kasnej sem zvedel zgodbo, Barry je prišel na obisk, pa je lihka sta šla, je Simon se vrnil in on se je postavil za njo in sta se skregala in ja, jamajški trener boksa pa lepo urejen ga iz srednjih let. Kakšen bo rezultat? In potem se je začel, se pravi, on je začel krvaveti, cimer je poklical rešilce, vojaki so dajali prvo pomoč, jaz sem stal nepremično. A veste, ko vas na prvi pomoči zmeri rečejo, če se pa zgodi taka situacija, pa postavi v bočni položaj. Ko se zgodi taka situacija, ti si to.
pa gleda z odprtimi očmi. Pa se je pa vse začelo odvijati kot v enem Tarantinovem filmu. Prideta dva helikopterja. En gre iskat tega Simona, ki je bil na begu, drug pele Barryja v bolnico. Jaz sem tam stal nepremično. Zelo slab reševalc bi bil, to sem hotel povedati. In pa se je zgodil naslednji dan, zvemo, dobimo klic iz bolnišnice, da je Barry umrl. Tega pa niste pričakovali na stand-upu. Ok, ena pesenca. Dobar. V glavnem, kar sem hotel reči, ne se smejo tunim ljudem, ki pol na Brniku poljubijo tla. To sem bil jaz. Ampak se vam bom odolžil z eno pesenco. Pesem je mogoče malo močna beseda. No. Moje razmišljanja, ki sem jih nekako podložil zvokom ukulele, vse moje fore, ki jih nisem mogel nikamor drugem dati kot v tole pesem. Tako da ja, uživajte. Ena zanimiva stvar je, da sem zadnjič gledal intervju z Novakom Džokovičem, ne, in je rekel, da se mu še nikoli v življenju ni pokvaril avto. Je pa res, da ima on kar dober servis. Se upravičujem, ta fora je bila mogoče mečkem preveč na prvo žogo. Zadnjič sem bil v knjigarni in sem videl, da prodajo kazalo za knjige. In kazalo za knjige je stalo 6 €. 6 € si ti pritegne, na najboljši kazal za knjigo, ne vem, bankovt za 5 €. Mal sem razmišljal o statistiki. Statistika je zelo zanimiva stvar. Recimo, a ste vedeli, da ima Vatikan v povprečju 2,3 papeža na kvadratni kilometer? Ali pa da je 99,9999% vseh letov 100% uspešnih. Kar je ful boljš, kot če bi bilo 100% letov 99,9999% uspešnih. Si predstavljate, gospod pilot, kva je narobe, ne me basati, spet smo pristali v Šenčurju. Ena statistika je zanimiva, a veste, da ima povprečen Slovenc 11% psa? Koliko je grozen, če ste tukaj v povprečju? Koliko je šele grozen za vašega psa, če ste vi tukaj v povprečju? Je pa res, da 11% vseh Slovencev so roke. Malo razmislite, ja. In da imamo vsi tukaj nadpovprečno število rok. A? Ja, pač. Povprečje je manjka dve, ker nimajo vsi ljudje dveh rok grozen. Malo črnega humorja, tako je. In pa sem razmišljal, kam grejo sploh te ljudje z eno roko kupiti rabljene cune. Ja kam, v second hand? Oj. Vsi gremo skupaj v peko, razumem. In pa sem razmišljal, kakšne stvari statistično bi se morale zgoditi, pa se ne zgodijo. Resmo, statistično gledano, nekje v Sloveniji bi mogel obstajati en človek z govorno napako, ko v imenu pa priimku nima R-ja, ampak ne obstaja. Fanta, kako je pa tebi mi, jaz sem pa Grego, aj jebi ga. In potem sem razmišljal, kva imata skupen ga jeclavček pa traktor. Oba zmeri zaštartata z b. Hvala. Smo v letu 2017 in to je bilo leto, ko sem si jaz rekel, ok, rok, zdaj pa čez, da grem jaz potovat še nekam del. Nekam delač, kjer živi narod, ki je razvil svoj lasten jezik, ki ga nihče drug ne razume. Nekam, kjer je revšna, kjer je z rokam, nekam delač. Tako da sem imel dve možnosti, ne. Ali grem v Kazahstan ali pa v Prekmurje. Ampak ne skrbte, sem se odločil za tisto malo bolj zmerno, tako da sem šel v Kazahstan. In spet sem šel malo brez plana, šel sem z ruzakom, nisem vedel, kaj bom videl, kje bom spal, kam bom šel. In pol sem videl na zemljevidu, je zgledal dost bliz en nacionalni park, pa sem malo pozabil, koliko je Kazahstan velika država, tako da je bilo nek čez 900 km do tja. Ampak sem rekel, neč gremo štopati, sej fajn. In Kazahstan je res gostoljubna država, da nekako ponazorim, kako gostoljubna prvi dan sem štopal. In sem prišel v eno vasico, ki je bilo pa tako že zasnežen, res sem hotel nek spati noter, ne. In sem vprašal tega, ki me je odložil v tej vasi, ti, a kaj veš v tej vasi, a je kakšno prenočišče, a lahko jaz kje spim. In je rekel, ti si izber hišo, ki ti najbolj všeč, potrki in jaz ti za vsako hišo v tej vasi garantiram, da lahko spiš pri njih. In rec, potrkam na prva vrata, spim pri njih. In ne samo to, da lahko spiš pri njih, oni ti
tako so gostoljubni, da ti ponudijo vse. In s tem vse mislim dobesedno vse. Oni prideš noter in rečeš, tukaj voda, tukaj čaj, tukaj hrana, tukaj farida, hasida, esida, melida. Pridejo 4 punce od 13 do 17. Ne vem, če je to podatek, s kjer mu bi se hvalil, ampak videti je bil nek interes tudi v njihovih očeh. Videti, neka iskrca je bila. In potem sem jaz začel razmišljati. Dejansko sem prišel iz države, kjer sem povprečnega izgleda in revan, v državo, kjer sem lep in bogat, oboje. Tako da, samo v napačni državi smo. Samo v napačni državi. In potem sem šel nekak naprej. Prišel sem poj do enega gospoda Ulana, ki je bil pa, živel je sam, imel je pa par krav, par ovc in enega kona. In tega kona je imel ful rad, mi smo tega kona božali, česali smo mu, umivali zobe, jahali, fajn je bilo. 3 dni sem bil pri njemu, ampak tretji dan se zgodi, da kon se uleže na tla in noče vstati. Mi vlečemo, porivamo, on korenček, neč, kon se ne zmrtne. In zdaj Ulan zakovne, gre domov, pride nazaj v svoji stari zarukani Toyoti, začne podirati zadnje sedeže, pogleda mene, pogleda kona, pogleda prtlažnik, reče, Roka, boš pomagal. In jaz nisem znal po rusko reči, da dajmo malo razmisliti. In evo me sred Kazahstana nalagan kona v prtlažnik. Z rokam. To ni bil kombi, ni bil kombi. To je bil kada po našega ta starega golfa tlačil. To je bilo tako, da sem mogel kupiti po rint noter, da slog je back zaprl. To je bilo čuden je bilo. In meni strah me je bilo za kona. To je Kazahstan. Danes ne obogaš, jutri si na krožniku. To je taka precej logična pot vseh živali tam. In človek se v 3 dneh naveže. Nimaš kaj, jaz sem žalosten sem bil. Ampak pol me Ulan vpraša, greš z mano. Sem rekel, grem, itak da grem, kva ne delam sam sred Kazahstana. Greva v midvo tisto Toyoto, greva še iz tiste ceste, ki je bila direkt na stepo. 100 po gasu, 90 na uro, vse se začne rukati. Vsake toliko cajta kon iz prtlažnika. In gremo, in gremo. Bila je kar čudna situacija. In da bi bila stvar še bolj čudna, sred stepe, nobene ceste, sred stepe polcaj. Ne ta naš kao, lepo s kapco, ki so naši lepo urejeni, kultivirali, ne, prav brzo strel, ko je imel na hrbtu. Bila je malo škotljiva situacija in jaz sem začel že razmišljati, jaz nimam denarja za kazen, jaz sem Francozo, ne vem, kaj se dogaja. In ko naj ostal, valjda naj ostal, ne, pogleda mene, pogleda kona, pogleda Ulana, se namršč. Prv stavk, ni bilo nič živjo, ni bilo nič, tip je rekel, za koliko prodaš, ne, straight to business, ne. Hotel mu je kupat kona in ta debil mu ga ni hotel prodati. In se začne ta kregat, 15 minut se kregat, ne bo vam višji, in pa je rekel, prav, če mi ga pa nočeš prodati, bom pa nekaj najdel na temu avtu, kar ne štima, pa za to dobo kazen. In pa je Ulan reče, prav, uno, ves v besu, prav, v redu. In gleda, in tista stara zaruka na Toyota. Desen ga špegla ni imela več. Iz airbaga je nek tak zelen puhek rastel, re. Če v takdaj se vozil po Kazahstanu, vsi imajo odrezane varnostne pasove, ki pa njih kao vela za žalitev, če se prvežeš, da ne zaupaš v njihovo vožnjo. To je... In jaz sem razmišljal, tudi če je imel zadi prvo pomoč pa rezervno gumo, je rekel, ja, zato v prtlažniku sam kono malo rit dvigante. Cis avto ni bil tehnično spraven in... Policaj resno gleda, neki se sklana, pride nazaj z unim mrkim obrazom. In reče, tokrat naj vam bo vse v redu, ampak naslednice pa merkajte. In jaz sem začel razmišljati prav v Kazahstan. Če imaš 4 gume volan, pa najbolj važen trobla, če je to polje avto, tehnično sprava, ni velik treba, no, ni velik. In pa smo šli gor na planino, Henmu Čobanu, in je bila fora, da ga je pelal na pašo, ker je bila pomlad in vsako poletje, kao čez poletje kon na paši in on plačuje temu Čobanu, da mu futra kona. Saj tako sem mi rekel, upam, da ni bila to za ena unih zgodb. O, neš kuža, gre na kmetijo. Ampak ne, če vprašaš mene, un kon se še vedno tamle pase po kazahstanskih stepah. In pol so šla nazaj, sem jaz rekel, zdaj pa bom jaz počas šel, vse veste, svako gosta 3 dana dosta, ne, ali pa gostje so tako, kar ribe po 3 dneh začnejo smrdeti, vsi poznamo to. In jaz sem bil, ja, jaz sem, pregovori, eden se jih je spomnil z razlogama, ne, jaz sem rekel, ok, zdaj pa grem, Ulan, lepo sem, ej, hvala ti za vse. In on reče, ej, stoj, ne moreš danes iti. Pa jaz, zakaj ne moram danes iti? Danes ne, danes je pa badni djen, danes greva pa mi dva k banji.
Pa jaz gledam, kam gremo mi dva k banji, kaj. In bil sem tam v tisti hiši tri dni, zihar sem bil, da ni bila banje. No, tako bom rekel, niti tuša ni imela in sem bil tako prva, ne. Pa sem si rekel, mogoče je to kakšen sosed, a veš, če lahko vanja, je lahko tudi banja, a veš, zakaj ne. In se začneva obuvati, jaz, ok, greva k banji, peva k banji, greva mi dva res k sosedu, sem bil tako, a, to je sosed banja, ampak ne greva k njemu noter, greva k njemu na dvorišče in tam je bila ena lesena koliba. Mi dva stopva do lesene kolibe, me pogleda in sprve, da hlače gate dol, bam. Brez da bi kar kol rekel, jaz gledam, kaj se dogaja, tukaj bo treba zdaj nekaj povedati počas. In pol vidim, odpre vrata v tiste kolibe, pogledam noter in savna noter. In oni banja rečejo savni in vsaka družina načeloma ima svojo savno. In badni den je dan za savno. Ne? Tako običaj imajo, da grejo najprej vsi moški iz familije, pa, potem pa vse ženske in je to še nek tak družabni dogodek, malo klepetajo. Ampak meni je bilo pa zdaj čuden, on je bil pa ten zdaj nek, jaz sem bil oblečen, kaj ćemo zdaj narediti. A bo zdaj bolj čuden, če grem jaz v gatah noter, rečem dan dol. To so mene 3 sekunde. Da razmišljal, pa sem rekel, klinc gleda, bam, dal dol in čez 2 minuti so se že žajfala po hrbtu. In lahko potrdim, res je družaben dogodek, res je, neke take močne vezi se spletajo. In sva bila v banji, no, fajn je bilo, po banji je rekel, zdaj pa lahko greš. Prav, jaz sem rekel, zdaj pa lahko greš, šel sem naprej proti Kirgiziji, jaz sem bil čisto v bistvu na jugovzhodu Kazahstana in Kirgizija je tam precej blizu, ena taka mehna gorata država. In sem šel, se pravi, med Almatijem in Biškekom, to je, Biškek je glavno mesto Kirgizije, Almati je tisto mesto, kjer sem jaz letel. To sta 2 milijonski mesti, ne, ampak vmes edina povezava med njima je pa maršrutka. To je pa en kombi, ki čaka na avtobusni postaji in nima voznega reda, štarta pa kdaj, takrat, ko se zapolne, zadnj sedeš. Mi smo 3 ure čakali 2 osebi, da se še usedeta, ampak pol smo šli, vmes nam je 2krat počla guma, tip, kakor da je navaden, se mu to vsak dan dogaja za meno. Pridemo mi po 4 urah vožnje v Biškek in takrat sem pa jaz rekel, ok, rok, zdaj pa že teden pa pol si zdaj spal par ljudeh, zdaj pa čas, dan se boš počastil, dan greš direkt v hostel, boš lepo, sem se izprsil, 3 evre dal. Včasih se je treba počastiti, ne, in sem rekel, dan se bomo počastili, sem šel, in pa sem šel zvečer v trgovino in gledam tam, en tip je bil, kupuje vodko in je toliko star, kaj jaz je bil, bil je v trenerki, liter vodke, se gledava, malo začneva se pogovarjati, reče, a greš spit z mano in tole. In jaz nisem hotel biti neoljuden zdaj, ne. Če domačim ponud, poj greš in res sva šla vzame tisto vodko, greva nikam v ben potok, vse je bilo blaten, usedeva se na tla, med ene smeti. Fora je bila še, da sem imel jaz vse cune, sem pustil v Kazahstanu, sabo v Kirgizijo sem pa samo vzel eno trenirko pa eno švic majico, da bi bil malo bolj mobilen. In midva se usedeva sred reka, začneva piti tisto vodko. Mal debatka, pade deci, 2 skoci, kaj počneš, pa sem rekel, študiram zgodovino, pa reče, o, fajn, jaz pa predavam zgodovino na univerzi. In jaz ga gledam, sem rekel, fajn, ja. Po 0,5 litra vodke vsi mal predavamo zgodovino na univerzi, ne, sem rekel, fajn. Je rekel, a prijaš jutro na predavam, sem rekel, pridem, spijava mi 2 tis do konca, jaz pridem ves omotičen domov, grem spat, zjutraj se zbudim ob 10, glava me boli, pogledam na telefon, 7 neodgovorjenih klicev. Jaz sem dal temu debilu telefonsko številko, ne, in gledam in ne, ok, ga bom nazaj poklical. In se ja, kje si ti, Rok, kva se zdaj dogaja? Ej, ob 9 sva bila zmenjena na predavanju. En moj študent je 30 minut čakal pred hostlem, zdaj glih šel, a prideš. Sem bil tako, o, sorry, ja, zaspal sem, nisem čist vedel, da se veš, malo me glava boli. Rekel, daj prid, zdaj se tuče sred predavanja, nima veze, bo on obrnul, aj prav. Sem rekel, prav, v redu, se ono napravim, grem ven in čez 15 minut pride en tip star mu pežojam in se začne dreti, Rok, in sem tako, okay, to sem ja. Gremo in me odpele direkt do faksa, predavalenca je bila ene toliko velika, kot ta prostor tle, takole so bila vrata, sem prišel noter in zdaj moj cilj je bil sam pozdrav in greš nekaj čist zadi, sred predavanja je bilo blaten, si cel, sam pa je zadi pa tih bod, pa zmatran si, glava te boli. In pol Rustam je bilo temu tipu ime, me predstava, to je Rok, živjo, on je iz Slovenije, jaz rečem, živjo, grem počas nazaj, Rustam je ustavil, reče, pa hej, pridmo sem, to je Rok, on bo danes predaval.
Jaz nisem, veš, kaj sem rekel, da študiram zgodovino. Ne hodim toliko na faks, no to bom rekel. April je, jaz sem v Kirgiziji, se veš, kaj ne jim povem. In potem reče, veš kaj, le, ne rabiš v zgodovini, dej ti malo govoriti ko v Evropi, kako je potovati, kaj ti tukaj všeč, kva je razlika. In res, pol na konc sem se začel, sem se razgovoril, je bilo, ne vem, ful je bila taka odprta debata, celo za slovenski faks bi bilo zelo svobodomiselno, za kirgizijski je bilo odštekano. Govoril sem najprej, kako je v Sloveniji, kako je potovati, pa smo govorili na koncu o alkoholu, o travi, o seksu, vse smo govorili, ni da ni. In ena punca me sred tega vpraša, če imam punco, rečem, da jo imam. E, pa jo vpraša, ampak v teh državah, ko so vse bilo to, kaj zamenaš punco? In moja ručina takrat je bila tako. Jaz sem zastopil, v katerih državah si že bil s puncom. In začnem vas suvereno razlagati. Ja, Italija, Španija, itak, Francija. Francija je the best, Indonezija, Balkan. Z vsako državo več, ki sem jo naštel, so imeli bolj odprta usta. Rusta me gleda z dune strani. Aj, to res? Pa jaz, jovalj, da je res, kva. Itak, da je res. In pa se midva malo gleda, me reče tako, kao, z vsem tem puncem si bil. Pa ne, bil sem s punco tam. In pa sem povedal, kaj sem jaz mislil, on je prevedel, kaj sem jaz mislil, on je meni nazaj prevedel. Vsi smo se nekonc smejali, en je padel stola, krokotali smo se. Najboljši predavanje ever. In pa Rusta me gleda, to je bilo pa dobro. To je bilo pa dobro. A greva pol manj še en predavanje, greva še na en predavanje. To rekel, pa je še na en predavanje, valjda greva, sva šla še na en predavanje, spet the best. In rekel pa, viš kaj? Greva midva v zbornico, pejte, bom pela v zbornico, greva v zbornico, greva v zbornico, ej, rok, greva do dekana, pejva do dekana, ej, vse ista švic majca trenerka, gremo. Ta profesor je skenslil vsa predavanja, ki je imel v naslednjih treh dneh, živo sem pri njemu, fajn je bilo, na koncu me je pelo v hribe, čeprav še nikoli ni bil v hribih in je šel v teh ta lepih cunah z mano gor. In je bilo fajn, res je ena taka lepa izkušnja, pa sem pa počas mogel res nazaj, na maršrutko nazaj in potem z Kazahstana letet, ker sem imel pa kupljeno že povratno karto. In spet na te maršrutki, spet se rečem eno Nemko, enega Japonca, spet se začnemo malo pogovarjati in vprašam Japonca, kaj pa on počne, reče, ja, jaz sem pa profesor na faksu, sem rekel, verjamem. Verjamem. In potem se malo tako debatka pade, si rečemo, daj gremo zvečer na pivo v Almatika, pridemo in smo rešli, spijemo eno pivo, dve pivi. In potem po dveh pivih se je zgodil nekaj neverjetnega. Ta Japonc po imenu Tom je po dveh pivih začel govoriti o polomljeni primorščini. Nikoli še nisem zadel na jackpotu, ampak to je presnet bliz. To je presnet bliz. Jaz ne vem, a je to fora, kakor imamo mi Slovenci po dveh pirih vsi začnemo govoriti hrvaško, ampak je to Japonci slovenščina, ne vem. Pa se je pa zgodil nekak, ja, 2017 je bilo že to, ampak zgodil se je, da na potovanje sem začel hoditi s puncom in bila sva na dveh takih daljših potovanjih, en je bil Balkan, en pa Indonezija. In bilo je klasično, na Balkanu imaš lepe hribe, rakija, čevapi, Indonezija imaš lepe plaže, lepe slapove, drisko, te stvari, ki pridejo v kompletu, ampak kamorkoli greš s puncom, imaš pač prilagajanje. To pač je, sem bil nekako, sem imel svoj, skozi en tak svoj slog potovanj, pa pa, ko pride punca. Ženske imate včasih malo nerealne zahteve. En top obrok na dan. Ob sedmih moramo vedeti, kje bomo spali. Ampak se navadaš, no, kvačem reči. Je pa res, da se tudi punca je mogla kar dost navaditi, kar dost enih takih stvari, da ne bo zmeri vse šlo čist po planu. Prvič z mano prepričal sem jo tudi, da je divje taborila. Ne vem, če veste, kaj to ni tako badass, kakor se sliš. To sem pomeni, da postavaš šotor, brez da vprašaš, če si tam. Ja, ni u. Ampak bilo je, za njo je bilo. Bilo je pa makedonski hribi. Furava se tako nek 1500 višine, travnati grički, tako Windows v zadnji. Veste, prav tako lepo. 5 kilometrov za nama, nobenega, karkoli se vidi spredi, nobenega. Jaz gledam tam skozi unega starega golfa na enega, reče, tukaj bova mi dva dan spala. In ona reče, ja, čaki, to morava pa koga vprašati.
Po mojem sva ok, no. Po mojem sva kul, cool, bova kar tukaj in reče, ne mora biti tukaj, mora vprašati in se začneva kriga 10 minut, tako ona pa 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 in viste kaj, uspel mi jo je prepričati. Tako prvič v lajfu, da je ena taka zmaga bila prav tako notranje zadoščenje. Ampak a veste, on občutek, nekaj enega prepričaš, pa mu hočeš pokazati, da je v redu stvar in ti gre zmeri takrat vse na robe, ne. Greva midva proti tem travnatim planotam, ne, v tem golfu in kar naenkrat so bile kolesnice tako globoke, da sva pač nasedla. Ne. In jaz sem se malo pohicil, o, zgleda bova tukaj, ni bilo smešen, niti mali ni bilo smešen. In poj, ampak sva bila tam, začneva postavljati šotor se strga, potem začne padati dež. Uno, ko sam 10 minut v tišini zabijaš kline, točen veš, kaj mišcel tvoj partner, točen veš, noben ne rab nič povedati. 10 minut tišine, ona poj prebije, reče, ja, zdaj se manjka sam še nekdo, da naj napodi. In se prpele, ne, v ladi nivi, čoban iz hribov dol, odpre šipo in se zadere skozi okem, zašto spavate ovdje? In punci se zmešajo, ne, se upravičujemo, mi tukaj, ne zna dobro hrvaški, ampak ko se truti, to to kljušten. Obrne se proti meni, je reče, da bil jaz te ne bom nikoli več poslušala, zakaj te moram, lahko bi šla, zdaj bi bila v hostlu, fajn bi bilo na toplem. In potem vidiš čobana, ne, ko se zadere skozi oken, mogli bi spavat kot nas! Bil je dober čoban, ne. Ona je ni hotel napoditi. On je bil sem toliko stoljuben in pa se smojeva, ne, zgleda bova tukaj, se sva itakle že fan parkirala, tako da bova kar tukaj. Hvala za ponudbo, mal debatka. In čoban gre naprej v vas, mi dva sva tam in se počas začne v tih hribih spuščati večer, mraz pritisne. Sem rekel, ja, ne, zdaj pa tle ogen za kurla, nekaj mraz. In ona reče, ja, čaki, ne, toga pa res mora vprašati, ne mora zdaj tle ogna kar kurt. Pa. A se spomne, 3 mesece nazaj skuru ogen pri nas, ne, še zdaj se pozna flek na travi. Lej to, kako je lepo, kdo hoče imeti flek na svoji travi, ne bo, ne, ni šans, da bova kurla. In se spet začneva malo pričkati in spet mi je vratelj naštimati. Sploh ne vem, kaj je bilo v zraku. Double combo, lucky strike, prepričal sem jo, za kurva ogen, fajn se grejeva, ja, le skozi tako mali ozel pršel pa. In pride čoban iz vasi, odpre oken, se zadere, kao, zašto niste rekli, da palite vatra? In punca spet me pogleda, debil, prav rekla sem, da ne bom te več nikoli, se spet upravičavam, bom, ja, ugasno, za fleka, ne, flek, joj, debil. In pa se čoba zadere, zašto niste rekli, bi doneslo drva? Bil je dober čoba, ne. In pa začnemo še malo klepetati in zjutraj ne upovap na zajtrk in sva šla kar peš, ko on je prišel iz teh hribovske strani, sva šla peš zjutraj do njega, on je tam še z enim prijateljom živo, imel je pa par ovc gor in je delal neke te mlečne izdelke, tako da smo šli zjutraj na sirov burek in potem nazaj. In to so res ene take stvari, po moje, ki jih ne doživiš, če greš v nek pol penzion, tako da na konc, evo, se je vsem izkazal, da je bila to kar dobra ideja, da sva šla tja divje taborit. To predstavo sem jaz delal 3 leta pa pol nazaj, recimo, sem jo začel izvajati in sicer z namenom, da bi zaslužil nekaj denarja, da bi šla s punco pol na daljše 7-mesečno potovanje iz Irana po kopnem v Slovenijo. In načeloma predstava je šla fajn skos, zbrala sva denar, šla sva v Iran leta 2020, ne, mal... Ja, ne vem, če ste slišali, en virus je bil... In Iran je bila prva država, kamer se je iz Kitajske ta virus razširil, mi dva prideva ke, sva blaži najprej, se pravi iz Dubaja, sva šla, poj čez, sva letela na jug Irana. In Iran je top destinacija, jaz vam res priporočam, res zelo gostoljubni, tako. Prvo mesto, v katerem sva bila, je bil Bandar Abbas, dobre 500 000 prebivalcev, pol ure, odkar sva bila tam, sta se že župan pa en nepremičninski agent kregala, pri komu bova spala. No, taka zgodba, ko prideš kot turiste, res tako gledajo nekako z drugačnimi očmi, vsi hočejo, da spiš pri njih in vse je praktično zaston. In midva sva s sabo vzela lepo 1200 evrov, pa sva pa menjala za njihovo valuto in po slabih 3 tednih nam je ostalo še dobrih 1100 evrov. Praktično vse je res pocen.
In poj tri tedne midva nekako malo potujeva in vidva, ok, skozi ljudi neke maske dajo gor, malo so šla po internetu gledati, vsi zapirajo kopensko mejo z Iranom in kar naenkrat nobena država ni imela več z Iranom odprte meje. In punca je bila tako, ja čaki, zdaj morava pa midva to malo razmisliti. Jaz sem bil tako, ma ne, v redu bo, če bo je zaprla, bo pa šla nek čez, aj panika, ne. Bo pa midva šla, nek bo, a veš... Veš, koliko ima Iran meje, a veš, a misliš, da prav celo mejo preverjajo. In pa je bila ona tako, da veš kaj, a bi mi dva vsem to vele poslanico poklicala za vsak slučaj. Pa sem misliš, kaj, lahko jo pokličeva, no, in jo bo res pokličeva, daj na zvočnik, ja, prav na zvočnik, ne. In pa je ta vele poslanica ful prevečkrat uporabila besedo evakuacija, da bi bila moja punca pomirjena. In pa se je bilo treba evakuirati, ne. Smo vprašali, kako bi se pa evakuirali, ja, znajdite se, ne, znajdite se. In potem smo ugotovili, edina opcija je, da sva šla v Teheran, v Teheranu je bilo pač to večje letališče, vsi leti za naprej za tri tedne so bili razprodani, cene so šle drastično gor, ker so pač vsi, ki so mogli iz države, so takrat hodili iz države. Edin način je bil pač, da sva midva tam na letališču čakala, pa upala, da kdo ne bo prišel na avion. Ne. In dve noči spiva na letališču in tretji dan se pol zgodi, da se odpreta dve mesti za let v Milano. In midva tako, ok, čez pol ure, šibaj. Midva so imela še, kakor sem rekel, dobrih 1100 evrov in zdaj sva mogla to pretvoriti v njihov cash. In iranski riali, ena taka zanimiva valuta. En euro je 140 tisoč rialov. Največji bankovc, ki je 500 tisoč rialov. To je 3 evre. To je največji bankovc, ampak tega ne vidiš. To je tako, kar prines 500 evrov. Večino teh večjih nakupov ne se uprav 100 tisoč, 80 centov. Ta je tis, ki je za te. Ok, zdaj pa gremo kupiti nekaj večjega, ne. In pol midva vletiva, kaj z Jurija evri za karte. Midva rabva Jurija zamenjati v ta vaš denar. In oni, ja, bomo dal. In dobiva 4 kile cash. V vrečki. In pazi to genialno potezo, na vrečki je največji logotip od menjalnice. Noben ne ve, kaj je v te vrečki. Počutil sem se, kaj fucking Boško Šrota, veš, na zuni cashom nisem vedel, kaj imel en lokno čez hrbet. Tečem, mudil se je, na avion je treba, prijel kaj do letalske družbe, stresem un cash na mizo, rečem, dajte mi letalsko karto. Oni rečejo, ja, tok denarja pa mi ne sprejemamo. Zdaj rekel, kaj vi sprejmate? Kartic ne sprejmajo, ker zaradi ameriških gospodarskih blokad, pa so rekli, denarja to gotovine ne. Veste, kaj pa lahko naredite, da greste na banko, ne, pa plačate njim, pa oni napišejo listek, da ste vi plačali, pa prideš nazaj. Banka je pa na drugi strani letališče, tako da če jaz zgrabam un cash, pograbam laufen z unim denarjem, na drug konc letališče, stresem banki, un bankir me gleda, kada se mu to vsak dan dogaja. In kako veš, da je valuta res v kurcu? Prv šop so preštel, pa so pa pokupčkali. In so rekel, veš, kaj je dober je, verjamem. Zdaj pa čist za konec še... Rad bi povedal, na vsaki predstavi, s tem, da predstavi komiki si stvari, radi malo zmislimo, malo jih spremenimo za to, da je predstava bolj smešna, ampak po drugi strani jaz nisem tako dober scenarist. No. Vse, kar sem danes govoril, se je v resnici zgodil in tudi zato sem vam za konec pripravil še en video, ki nekako ponazarja vse te utrinke in slike z vseh izletov. Yeah.
na prsi tvoje in utonil bi v ljubezni tihe mir. Radelil s teboj bi dneve svoje, dokler življenje se ne nagne na večer. A kličajo me spet daljave širne, potrkal veter z njih na okno je nocoj. Oj, vem, da obupje tam, da ure so nemirne, da kakor s prahom čas igral se bo zmeno. Ja, če ostanem, me čez leta poločil s tavo isti čas, ko v tebi več ne bo ljubezni cvetja, ko bo zorala starost tvoj obraz. Poraje grem. Na težko pot nemira razprti, ko čakam, da počasi čas razruši obraz najlepših iluzij. Življenje vse, iskal sem le dobrote, po poti grem lačen in obok. Življenje vse, iskal sem le toplote, poljubljal za njo prste mrzlih rok. Nikjer se ni utešila duša žena, iz tvojih rok je prvič pila slast topoj in razprostrla se pred tavo je brezmejna v lepoti svoj in da strmela si z menoj. Kaj živijo, Tomo, dej mi boj, kako si se naučil... Zdravo! Kako si se naučil slovensko? Jaz sem imel... Punca, ona je Slovenka, ona je za Meka, ne? Jaz sem studiral slovenščino v Tulsi in potem živel v Koperu in tukaj jaz govorim malo slovenščino, ne? Katera pesem slovenska ti je najbolj všeč? O bogi. Ok, dobro. Jaz sem znal nacionalni kako se reče himna? Zdravljica. Da, zdravljica, da priširjena. Žive naše narode, ki igra. Dobro. Kako se reče? Brizga. Hvala to. Na zdrave. Hej, cvetla je po tepuku sanje, pa naj tisočkrat mu bo grede trup. Po
moje sem ta posnetek pogledal 120-krat in 121-o me še vedno nasmeje, vedno, ko sem slabe vole. Tako, predstava svetovne fore je prišla do konca, ne sem danes, ampak tudi vse skupaj. Hvala vam res še enkrat, da ste bili del tega potovanja in ga z mano pripeljali do konca. Se itak kmal vidimo v novih projektih, do takrat pa lepo se imejte, srečno. Prsi tvoje in utonil bi v ljubezni tihe mir. Rad delil s teboj bi dneve svoje, dokler življenje se ne nagne na večer. A kličajo me spet daljave širne, potrkal veter z njih na okno je nocoj. Oj, vem, da obup je tam, da ure so nemirne, da kakor s prahom čas igral se bo z menoj. A če ostanem, neče z leta bo ločil s tabo isti čas. Eno leto po snimanju predstave sem jaz spet na Joštu. Lepo je, a ni? V glavnem, hvala ti, da si si pogledal predstavo do konca, ker je bilo vanjo vložen veliko truda, veliko energije, veliko časa in tudi veliko denarja. In jaz sem hotel res, da ta predstava pride do čim več ljudi, zato je na YouTube brezplačno za vse. Če pa vsem hočeš podpreti zadevo, je pa v opisu tega videa en link do PayPala, kjer lahko doniraš za kakšno kavo, za kolikor bi dal mogoče za vstopence v gledališče, ali pa 4 milijone. Recimo, če ste glih nigerijski princ, ki ne veste, kam bi svojim premoženjem. Če ste glih nigerijski princ, ki ne ve, kam bi svojim premoženjem in razume slovensko. V glavnem, to je ena možnost, druga možnost je pa, da greš na mojo spletno stran www.rockskrle.si in tam vidiš, kje nastopamo v prihodnjih dneh in prideš na predstavo in me s tem podpreš. Tako da se kmal vidimo tudi v vašem kraju, hvala vam in lepo se imejte. Jaz grem pa zdaj na orehove štrukle, tukaj na Joštu imajo najboljše. A ja, glih zdaj sem, ta obdobje je prišel, ko sem jaz malo natesnen z denarjem, tako da če bi lahko res kar kliknili na ta PayPal, mislim, da so orehovi štrukli 7-80 tukaj, če bi, daj, bom počakal, je prav, kar dejte, no, v opisu, ja, kar. No. Oh, ja, thanks, legenda, srček, hvala ti. Gremo na štrukle! Woohoo!